Okej, okay, odkril sem mojo novo najljubšo osebo na svetu. Sploh ne rabi nobene predigre po moje, gremo kar gledat video. Ojla, tako zdaj sem dobila tak impuls, pač da moram prijeti v roke telefon in se pač enostavno začeti snemati. Okej, okay, in kaj bi nam rada povedala? In sem pol res se tega lotila, ker pri meni je dostkrat tako, da tako dobim nek impuls in pa imam ful enih izgovorjev, zakaj tega ne. Zakaj česa ne? Ok, dobiš impuls, imaš izgovore, kaj je poanta tega videa? Pač zakaj se tega enostavno ne lotiti in pol ne vem, ali bo kar neki... Ne. Ali me je sram, ali me je strah. Naj te ne bo strah, ti samo povej, kar si mislila počasi in gremo dalje. Ali ne bo dovolj dober, ali... Pač, tako, en glasek se začne tako oglašati in ti začne dajati tako milijon enih izgovorov. Ja, okej, okay, glasek, izgovori in potem zbereš pogum in nam poveš, da... Milijon neki in pol podležaš. Zdaj sem tako prav rekla, da... Evo to, kaj si pol rekla? Ne, da bom. In ja, v bistvu sem sam hodila deliti to, da... Kaj? Da je ful pomemben. Kaj? Tako ful vidim pri sep. Kaj vidiš? Da imamo ful... Ja? Oziroma, da imam ful. Ja? Ali pa, da opažam. Kaj? Da je tako dost nekih... Česa, ljubi bog, česa? Teh, kako ne rečem... Ne vem kako, samo dej že enkrat piz... Teh kritikov, pri nam v glavi. Kritikov? Kakšnih kritikov? Glede... Stvari, Katerih stvari? Vse je lahko stvar, o čem govoriš? Ali ka jih delamo, ali ka si jih hočemo lotiti. Aha, torej ne vseh stvari, ampak samo tistih, ki jih delaš, ali jih lahko delaš. O čem govoriš? Kaj lahko še danes? Ja, in so prisotni. Kdo? In to sem jaz pri sebi pogotovila, da... Da to vedno bo. Problemi so, problemi bojo, kurci gleda. Tako vedno. In da ga moram nekako pustiti, da on je, a ne, recimo na sedežu v zadi najboljš, ali pa v prtljažniku. Mene počasi prijema, da bi nekoga drugega strpal v prtljažnik, ovite ga v deko. A ne, ali pa okej, na sosednjem sedežu od voznika, ampak da pa nima on volana, a ne. Ja, si misliš, da bi vozil avto nekdo tako mentalno nestabilen, kot njen izmišljen prijatelj? Ker pol on pelje in on gre tak tja, kakor mu je udobno, tja, kakor, ja. Aha, čez prvi prepad, samo da se to konča. Kamor bi pač on šel, a ne, torej nekam, kjer se dobro počuti. V sladkem objemu smrti. In pol se nikoli zares ne premakneš v neko cono. Kakšno cono? Ko ti pač prinaša neko rast oziroma nek... Kaj? Območje, kjer bi ti lahko neke stvari presegel. Območje, kjer bi lahko neke stvari presegel. O moj bog, punca, ne rabiš biti tako specifična. In sploh zdaj, ko se lotivam nekih stvari... A ja, stvari se lotevaš. Ljubi bog, ženska, Picasso ni bil tako abstrakten. Kaj kreiram... Kaj kreiraš, kaj? Par stvari. Ko sem se odločila, da bom nekaj delila z vami. Naj uganem, bo ta nekaj ena stvar? Mimo grede, lajkajte ta video, če ste nekdo, ki počne nekaj, nekje. Ja, tako ful vidim, da se to uklaplja, ne. In enako je bilo pri športu. Enako čemu? In enako je bilo v šoli
In enako je bilo v družini. Enako kot kaj? Ne moreš samo reči enako, to ni samostojen pridevnik. Amej bog, ta majica je enaka. Ne deluje tako jezik. In tako v bistvu res vidiš, da neke stvari so ves čas zraven, ne? In spoh tako, ko sem začela astrologijo se učiti, sem videla, da je ta povezava, ne, pri meni ful močna. Povezava s čim? Tako ful močna. Ampak ne zdaj to, da sem jaz tako okira bogicasti, pač ja, le imaš to povezavo. Ne, punca, verjemi, ti definitivno nisi malo boga samo zaradi ene povezave. Sploh se ne gre za to, gre se za to, da ti samo to prepoznaš in si pol tako, okej. Okay. Prepoznaš kaj? Zdaj se bom jaz nekaj lotila, bom čutila nekaj, da me tako nazaj vleče. Kaj? Ampak bom tako, okej, okay, ti kar bodi tukaj, ampak jaz še vedno grem v to, a ne? Kaj? In sem sam hodila reči to, da... Ja, dej, please, razloži kaj, ker jaz se to že cel video sprašujem. Da vem, oziroma tako, s katerimi sem se pogovarjala, da je to pač ful prisotno in samo želim, da... Kaj si želiš? Dej, prosim, nam povej samo, da se ta muka že enkrat konča. Da res tega notranjega kritika ali pa ne vem, karkoli to je. To je bilo vprašanje ali... Ker ne vem, če si opazila, ampak večino stavkov končaš ful navzgor, tako da potem ne vem, če nekaj trdiš ali sprašuješ. Ne, ker če bi jaz delal take videe, bi se tudi na par stvari vprašal. A ja, pa ful bi šel kdaj na pijačo s tem tvojim notranjim kritikom drugače. Zveni kar brihten dečko. Da ga pač ne poslušaš toliko močno, a ne? Ja, ne daj bože. Si mislite, da bi ta video prej malo premislila, preden ga je šla posnet? Obup. Ker to, ko včasih mislimo, sej res je tako, da nas včasih pred nečim varuje, a ne? Ne vem, koga bolj varuje, tebe ali gledalce? Kot pa to, ko se mi dogaja. Kaj se ti dogaja? Ja, in me tako ful me zanima, kako vi čutite to. Kako čutimo kaj? Ta glasek, ki vam začne tako nekaj govoriti. Kakšen glasek? Ker edini glas, ki meni kaj trenutno govori v prazno, je tvoj. Pa vas bi tako naraj zbremzal, pa tako, da se ne bi premaknul, da bi bil raj tukaj. Ja, to je kar slabo. Jaz že kar konkretno obžalujem, da sem se tukaj znašel. Pa da se ne bi izpostavljal, tako. O, moj bog, ne! Da se ne bi izpostavljal! Če pa česa manjka na internetu, je pa to definitivno folka, ki se na silo izpostavlja. Tega rabimo več! Ja, to. To sem zdaj na hitro hodila deliti. Na hitro? Meni se zdi, da si za nič povedat kar vzela čas. Mogoče kar neki. Mogoče ni kar neki. Sploh ni važen zares, ampak jaz sem rekla, da bom pač sledila temu svojemu impulzu. A, kako lepo, tako kot zoofili in morilci. Tokrat večkrat, ker sem se tako ful ne. Ja, jaz sem se tudi enkrat večkrat, pa je bilo res ne. Pa ne sem zasnemat, ampak tako nasplošno v življenju, kakšne stvari. Kakšne stvari? Dihaj, Marko, dihaj, ni vredno za to iti v zapor. Čeprav verjamem, da tako ne zgleda, ampak ja, še vseeno včasih je zraven, pa je prisoten, ampak ga pol posedem na sosednji sedež. Glej, zdrži, kdorkoli že ta, o katerem govori, vemo, kako se počutiš. Tako da nič, želim vam lep dan, pa lep vikend, pa... Poljubčki, čau, čau. Uf, lepo, da nam ga želiš, ampak ne vem, če si lih dosti prispevala za to, da bi ga tudi imeli. No, okej, gremo narediti eno hitro obnovo tega, kar smo zdaj gledali. Torej, če jaz prav razumem, je to bil video o temu, da ta punca ni bila sigurna, če posnet ta video. Wow, kar globoko. To je kot, da bi nekdo naredil razglednico svoje hiše in jo poslal sebi. Ali pa da bi šef v firmi sklical sestanek o temu, kaj naj bo tema tega sestanka. V bistvu sploh ne vem, če sem dal dobro primerjavo, ker to, kar je ta punca naredila, je tako bizarno, da se sploh ne spomnim nič, kar bi ji prišlo blizu.
Res fascinantno. Nikoli prej mi pomankanje razmišljanja ni dalo toliko zamisliti. In to je seveda to. Če zgleda, kot da imam malo napihnjen obraz, je to, ker sem spet fasal COVID. Ampak to me ni ustavilo, da ne bi posnel tega videa za vas. In pa tudi me ne bo ustavilo od tega, da bom v oktobru izvedel vse predstave, ki sem si jih zadal. Tako da, če je kakšna blizu vas, me lahko pridete pogledat. Upam, da se v kratkem vidimo kje v živo, v vsakem primeru pa sledite svojemu impulzu in lajkajte ta video. In seveda, naročite se na moj kanal, da boste lahko gledali še več stvari. Ajde, folk, poljubčki, čau, čau! Ugriznu koleno in ko voham po travo,